This mission will be different. You won't be going alone on this trip. Imani is our cyborg. A woman. Če rečem rdeče, prva asociacija. Komunisti. Črno. Fašisti. Jezero. Modro-zeleno alpsko. Razočarana sem. Cerkniško jezero ali Bohinjsko jezero? Delno posneto alpsko. Kubrick ali Scorsese? Kubrick. Kubrick. Do konca, zato ker je v vseh žanrih naredil ultimativne filme, ki še danes stojijo sami zase. Krasni novi svet, Matrica ali Orwell 1984. Kje smo? Trenutno Orwell. Bolj Orwell? Seveda, 1984. Matrica. Rdeča ali plava tabletka. Covid cepivo. Jazz. Quincy Jones. Sem mislila, da boš rekel Ajda Smrekar in jaz na ne, odru mestnega. To pride kasneje. Senca nad Balkanom. Dragan Bjelogrlić. Če rečem Luna. Luna Mars. Jaz bi rekla komad Vaza. Ja. Nov komad Vaza. Do tega še Luna. Pridemo lahko. Femme Fatale, prva asociacija. Ajda. Agim Sokoli v Besi, Taras Birsa v Jezeru, Gabriel Macht v Sencah nad Balkanom. Milutin v AI Rising. Sebastian Cavazza, dobrodošel. Po tej igri asociacij sem si pa obljubila, preden umrem, hočem posneti en film s tabo. Tako kot recimo še kakšnih milijon ostalih žensk in moških na širnem Balkanu. Dobro, ampak če se prav spomnim, bi ga morala skupaj snemati, pa jaz takrat nisem imel časa. Kratki film od Mitje Novljana, pa je potem moj pokojni brat Dvojček Damjan v letu dajo. Ja, moram povedati, da te nismo pogrešali, ja, ker je Damjan izjemno opravil vlogo mojega novoporočenega moškega. Sva pa skupaj igrala pri pokojnem tudi Pandurju, Tomažu. Ja, tam pa sva res. V 100 minutah oziroma Bratih Karamazovih, kjer si ti bila Grušenka, jaz pa Dmitrij. Ja, Grušenka sem bila, deva midva mogoče začeti malo drugače, recimo z jezerom. Kaj ti pomeni Cerkniško jezero? Meni pomeni pač ben spomin na otroštvo, na mladost in pa en neizmiren vir inspiracije. O inspiraciji bova še kasneje. Kaj pa jezero zdaj, jezero Tadeja Goloba, jezero, v katerem si postal utelešenje zoprnega, samo vase zaprtega, posebnega in karizmatičnega in celo seksi Tarasa Birse, inšpektorja, katerega smo se nažalost vsi zaljubili. Jezero sem prvič bral, ko sem bil na dopustu na Visu, v Uvali Stončica. Hvala za ta podatek. Ja, šla sva zajedno z motorjem in ker pač, ko potuješ z motorjem, moraš reducirati pritikline, ki jih nosiš s sabo. Ne? Tako da sva bila oba na Kindlih, imela sva pa oba priložnost vzeti dve knjigi v tiskani obliki in ena od teh je bila Jezero. In to pa je mogoče najlepši kompliment, ki ga, lepo. In ko je Ajda prebrala roman, s tem, da je malo odlašala, ne? Jaz sem bil pa ves nestrpen in sem ga prebral na dušek, na zadnje. In sem takoj klical Goloba in sem rekel, Pišuka, to bi pa jaz igral. Ta Taras je pa tok kontra men, da bi ga igral. Ne. Kontra, ne v vseh pogledih, ampak v kar nekaj. Ta Taras Birsa v jezeru, oziroma iz ledene, zasnežene, skandinavske atmosfere, smo zdaj z novim nadaljevanjem Leninov park prišli v zatohlo, vročo, soparno Ljubljano in tudi Taras Birsa se je rahlo razpustil, ne, bi jaz rekla. Malo bolj človeški je, malo bolj se nekaj tudi z njim zgodi, mu spodleti tudi kaj, ne? Ja, veš kako je, ker človek pride enkrat v to obdobje krize srednjih let, pa ima tok in tok mlajšo ljubico, brata tudi malo bolj človeški. Ne vem, skercija parte, šalo na stran. No,
Ja. Vroče mu je. A je bila šala? Ja, ja. Sedem let skomina, nista tudi to zajedno igrala? In to več kot sedem let skupaj. Zdaj pa je igrala jazz. Ja. Jazz, no končno. Ampak, hočem reči, ta razbirsa boljš funkcionira v hladnem podnebju. Resno? Ja, tudi sam Golob nekje, pač, če ga citiram, če se prav spomnim, mrzl zrak oziroma hladen zrak ti da fokus. Tukaj mi je zelo podoben. Ker jaz po leti, jaz sem tak en švicar, ne vem zdaj, odkot točno je Švica, ampak meni je po leti zelo težko. Ker se mi možgani stisnejo eno tako mehno kocko v frontal korteks, v prednjo režo. Jaz sem pa pričakovala, da ti v arabskih deželah šele zacvetiš, te vidimo v nekem kaftanu, v tistih galebejah, kako delujem, kamele. Delujem, tukaj je en tuarek, ampak ja, tudi bi lahko igral kakšnega palestinca. Recimo, zelo dobro, zahodnega brega, ali pa, no, karkoli, tudi Turka, ampak ja, veliko boljš funkcioniram v hladnem podnebju. Ja, ampak dejva se sfokusirati, kljub temu, da ni zdaj tukaj pač 35 ali pa 38 stopinj, dejva se sfokusirati na to, na ta drugi del. Zakaj so samo trije deli za eno knjigo in zdaj pač, kot smo videli, je prišla tudi Dolina Rož, ne? Ja. Zdaj ne vem, ko se midva pogovarjava, kako točno, ne, da ne bova česa izdala, tako da morava biti pazljiva, ne? Ampak kljub samo, spet samo tri, spravi, šest novih serij za dva romana. Zakaj ste tako reducirali? Razlog je enostaven. Razlog se pač skriva v financah. Seveda. Po drugi strani je bil nek, dajmo temu reči, očitek na jezero, da so sekvence posamezne ali pa prizori malo preveč razvlečeni. In s tem, ko se neko redukcijo udar v tako radikalnem smislu, da se iz prvotno zamišljenih šestih epizod to reducira na tri, dobimo nek ritem. Hkrati pa s tem seveda oklestimo velikega notranjega sveta protagonistov. Bedno si se pritoževal, ne? Da imaš dosti teh vlog ljubimcev. Ne? To je bilo že kar nekaj let nazaj. Ne? Zdaj pa v bistvu ne igraš več ljubimcev. Ne? Ja, zato, ker že tudi nekaj let nazaj sem osivel. Tako, da so pa to se pa da pri igralcih, pa je to pa najmanjša težava. Seveda, se te pobarva. Ja, vse je super. Genialno. Imamo Dolino Rož, v katerem imamo femme fatale. Ne? Končno, kot v filmih noir, skoraj da, čeprav Marcel Štefančič bi mi zdaj zelo oporekal, ker to film noir ni še. Ampak, če ni film noir, ampak je pa, ima pa elemente noirovskega žanra. Mm-hmm. Če je Leninov park nek leninovski punk, je Dolina Rož nek rožnodolski hudanit. Thriller noir. Uh-huh. In femme fatale je odlična Iva Kranc. Ja, odlična Iva, odličen Saša Tabaković, uh-huh. Celotna igralska ekipa. No. Moram reči, da sem tist, kar sem videl, nekak z olajšanjem potem pogledal. Sebastian, ti si šel na audicijo za jezero. Po vsem tem, ko pač postajaš balkanski George Clooney, si moral na audicijo tudi za naše producente in režiserje. Balkanski George Clooney, bolj balkanski Boris Cavazza, ampak ja, ne, vedno so neke primerjave. Se to se res nisem jaz mislila, meni si oprosti mečkem bolj čeden kot Clooney, ampak hvala. Tudi, ja, ne. Ampak... Ja, audicije. Audicije so pač del igralskega poklica. In seveda je tudi zavrnitev del igralskega poklica. In če nisi pripravljen na to, da boš v večini primerov zavrnjen, ker si presil, premlad, predebel, previsok, prestar, karkoli, se tega raj ne loti. Audicije zdaj v zadnjem času, še pred pojavom epidemije, COVID-a, so začele potekati preko spleta. Se pravi,
To so tako imenovani self-tapi, igralce posname. To pošlje casting direktorju, casting direktor to predebatira s producentom in režiserjem. Potem imaš, če si v nekem ožjem izboru, tako imenovani callback, še enkrat posnamaš nek drug prizor in tako naprej, na kar se oni lahko odločijo. A te bojo vzeli, a si dovolj primeren, dovolj temen, dovolj mišičast ali pa dovolj siv in dovolj star, da te bojo zasedli. Te audicije so včasih potekale v živo, zdaj pač ne, kar pomeni, da je to nek minus za igralce, ker nimaš interakcije z režiserjem. Če to počneš v živo z režiserjem na audiciji, ti režiserka pa režiser kljub vsemu lahko data neke indikacije, tako pa lahko samo ugibaš, v katero smer bi naj ta lik šel in pač ponudiš to, kar sam vidiš ali pa sam doživljaš kot lik, ki ga boš potencialno igral in potem se oni na podlagi tega odločajo. No, Danny Boyle in Skyfall, ti bi bil zlikovec v Bondijadi. Ne, no, ne. Aha, tukaj pa, no, zdaj pri audicijah je pa tudi tako. Jaz sem delal audicijo za Skyfall za lik, ki je v začetni sekvenci otvoritveni, ima neko fight sceno na vlaku, potem se pa še ene dvakrat pojavi, brez teksta. Je pa tako, da tudi, ko delaš audicije za neke manjše epizodne ali pa stranske vloge, ti navadno dajo neke ali dialog ali pa monolog večje, glavne neke vloge. Tako da, recimo, ko sem delal audicijo za Faccia d'Angelo, ki ga je režiral Andrea Porporati, sem delal recimo en monolog v italijanščini glavnega igralca, ki ga je igral Elio Germano, ki je nekoč prejel v Cannes Zlato palmo, ki si jo je delil z Javier Bardemom za glavno vlogo. No in jaz sem delal pa ta monolog od Javier Bardema iz Skyfalla. My grandmother had the island of the Azores. In tako naprej, se pravi, tebi dajo... Se ga še spomnim. Ja, se ga. Kaj ti imaš pa res neverjeten spomin. Ja, ko se enkrat to naučiš, nekje ostane. Recimo, če bilo za Magnifica najpomembnejše sodelovanje z Draganom Bjelogrličem, ne? Za Montevideo, Bog te video in tako naprej. Bi lahko rekel, da je bilo tudi zatem najpomembnejše sodelovanje z Draganom Bjelogrličem v drugem delu v Montevideo, Vidimo se, ali kako je že bilo, kjer si pač pred vesoljno ex-Jugoslavijo pokazal svoj talent za portugalščino pa angleščino. To je ena hecna zgodba. Okay, se bom k njej vrnil malo kasneje. Se pravi, jaz pravzaprav sem meso se vrata na Balkan, recimo. Območje bivše skupne države odprla z gostovanji slovenskega mladinskega gledališča, se pravi v predstavah Utva, v režiji Tomija Janežiča in pa Treh sester, ki smo jih uprizarjali po celi bivši Jugoslaviji. Ampak na nek način mi je pa Dragan Bjelogrlić ponudil neko vlogo in to tako ad hoc, ne. Daj si bre, zdaj se veš kaj še, ne, imaš li vremena, ne, sutradan, treba da dođeš. Treba da glumiš neko, ko da ga slišiš. Da pričaš portugalski, ne. Ok, čekaj, Dragane, ok, kaj rabam igrati? Ja, rabiš igrati predsednika Brazilske nogometne zveze. In sem si rekel, ok, koliko je tega? In mi je poslal njegov brat pravzaprav, Goran, mi je poslal scenarije in jaz sem to pregledal in sem rekel, ja, mislim, da bi to šlo, ampak ne vem, če ti bom zdaj v treh dneh uspel to zgenerirati vse skupaj v portugalščini. Dajmo narediti nek kompromis, pa bom igral malo v portugalščini, brazilščini, malo v španščini, malo pa v angleščini s tem latinsko-ameriškim naglasom. In tako smo to rešili in potem, ja, morda sem ta let prebil, kar se tiče Balkanske peninsule z vlogo Dejo v filmu Jasmile Žbanič Na putu.
Točno, ja. To je bilo, ampak sem pa še pred tem snemal nekaj. Sarajevski naglas, ne? Ja, Sarajlija. Sem igral Sarajlijo. Ja. Ja, Dragan spet mi je ponudil to, a ne? Možnost, Sence. Da v Sencah govorim tri jezike spet. Ne? Francosko, nemško in srbsko, še nekaj ruskega, ampak ja, ja. Nisem pogledal vseh epizod, tako da ne vem, a so to pustili, a so zrezali ven. Ne govorim vseh teh jezikov. Jaz nemško se nisem učil. Ne, jaz sem na poljanski. Si pa zato Vinetu je odigral v nemščini, ne? Ne, v Lakoti. A ja. Jaz sem igral poglavarja indijanskega plemena in sem govoril v Lakoti. Jaz nisem govoril nemško. Je pa bil film posnet v nemščini. No, ampak skratka, ti jeziki, če imaš aparatus, pa imaš posluh, se jih da naučiti. Vse do neke mere, da lahko igraš v tem. Je pa zelo težko, zato ker ne gre samo za jezik, govorjeni jezik, ampak gre za vse tisto, kar je neizrečeno. In če se zdaj kot igralec ukvarjaš samo s tem, kaj govoriš, ne moreš narediti deliverija tega, kar je spodaj. V bistvu je pa bolj pomembno to, kar je spodaj, ne to, kar se govori. Kaj se dogaja zdaj v Beogradu? V enem od intervjujev, mislim, da celo za Nedelo, si rekel, da počasi razmišljaš, da bi se preselil v Beograd, ker se tam snema 25 serij na leto, oziroma da se jih je lani 46 serij na leto. Pri nas pa koliko? Ja, zdaj moram reči, da v zadnjem času je ta porast tudi pri nas kar opazen. Ravno včeraj sem pogledal nekaj malega profesorja. Trenutno sodelujem v nekaj epizodah pri Ja, šef. Ampak vse to so licenčne serije. Ne glede na to, je pa res, da v Srbiji je ta porast neprimerljiv z našim. Predvsem je treba izpostaviti tudi to, da vse te serije niso... Vse te serije niso avtorske, se pravi njihove so tudi licenčne, ampak primerljivo z našim prostorom. Če tam posnamejo 46 serij, mi smo štirikrat manjši, pa posnamemo desetkrat manj vsebine, je to en velik razkorak. Ja, to, da bi se preselil v Beograd, je bolj na nek način poziv raznih produkcijskih hiš, ki mi skozi govorijo, pač prič živeti v Beograd, tle se res dela in tam bi res delal. Gogo Bogdan se je preselil v Beograd, Leon Lučev se je preselil v Beograd, oba sta se preselila. In Leon Lučev. Oba, ja. Ker se tam res snema. Ni vse od tega vrhunsko top end, ne vem, kaj pa, vem, da bi temu rekel, ne vem, non plus ultra in tako naprej, ampak znotraj te kvantitete seveda se ta procent kvalitete pozna. Ne, če je recimo 10% tega vrhunskih, imajo 5 serij na leto, ki so vrhunske. Firefly, to je recimo ena od njihovih produkcijskih hiš. Ja. Oni imajo zaposlenih 5 scenaristov, ki so na plačah, angažirani konstantno, generirajo 9 naslovov različnih serij letno, gradijo svoj studio oziroma 2, eden od teh ima svoj bazen, to je nazadnje imel pri nas Zagreb film, davno, jasno, propadli Zagreb film, bližji tak studio z bazenom je bil Cinecittà, ki se zdaj reanimira, potem je pa že Pinewood, vmes jih pa ni bilo. Ne. Kaj to pravzaprav pomeni, da koliko ljudi se lahko zaposli in konstantno dela, ne, v tej industriji? Ne? Te serije so pač pomenijo neko revitalizacijo, lahko tudi gospodarstva jih gledamo tako. Zveza društev slovenskih filmskih ustvarjalcev, ki je na nek način krovna strokovna organizacija, ki pokriva AV in filmski sektor v Sloveniji, je za časa prvega vala epidemije dala delati neko raziskavo
kjer se je naenkrat jasno izpostavilo, da so pretočne vsebine bile v porastu za več kot 200%, smo dali delati raziskavo in se pravi audiovizualna industrija, filmska, v Sloveniji generira, leta 2019 je generirala več kot 200 milijonov evrov, od katerih se je 72% vrnil v državni proračun, kar pomeni 40% vsega denarja. Hkrati je pa, so pa podatki o tem, kakšen je multiplikator zaposlovanja znotraj sektorja, presenetljivi. Zato, ker filmski oziroma audiovizualni sektor zaposluje s koeficientom 1,8. Na 100 zaposlenih mi zaposlimo 80 dodatnih delovnih mest. Kaj pa to pomeni? V spremljevalnih dejavnostih, kot so namestitve, prevozi, cateringi, šiviljstvo, mizarstvo, tesarstvo, tapetništvo in tako naprej. Pa kaj pravijo naši ustvarjalci, producenti, tudi recimo Jani Virk, ne? Kaj pravijo oni? Obstaja sploh možnost, da se naša država zbudi v tem smislu in se zave, kaj to prinaša, ne? Dolgoročno. Stroka pravi in si je v tem enotna, da je to treba spodbujati in tega ne dojemati kot strošek, temveč kot investicijo. Kaj pa odločevalci pravijo? Pa dobro vemo. Lanski smo imeli totalno blokado slovenskega filma. Slovenski film je 30 let rabil, da se je vzpostavil na nekem mednarodnem trgu, nažalost z večinoma manjšinskimi koprodukcijami, ampak mi imamo recimo genialne animatorje, med katere so ta Špela Čadež, Kolja Saksida in tako naprej. Mi trenutno z budžetom, ki ga imamo, nismo sposobni sproducirati enega celovečernega animiranega filma in kot vsi dobro vemo, edini in zadnji in prvi celovečerni animirani film je Socializacija Bika Čoha in Eriča, ki je nastal 1996. Tako. Se pravi, vsi in Jani Virk in vsi uredniki in producenti so si enotni. Mi, stroka, si je enotna. Mi potrebujemo večje vložke v audiovizualni filmski sektor. Obljubljajo nam 11 milijonov sukcesivno ali kakorkoli že. Sem bil dvakrat na odboru za kulturo tukaj čez cesto, obakrat so to obljubili, mi še vedno šepamo za celotno regijo, za vsemi. Mi smo hobi program. Ostali se grejo pa resno industrijo. In zdaj, če pač se nas jemlje kot resno industrijo, ker s temi številkami, ki sem jih prej omenil, smo, ne, potem naj pač to odločevalci prepoznajo in podprejo. Pač nočem politizirati, ampak me malo razpizdi vse skupaj, pardon. Ne, se strinjam, ampak če pomisliš na recimo Jezero, ki se je predstavil tudi na Sarajevskem filmskem festivalu skupaj z takrat serijami Senke nad Balkanom in tako naprej, novine, se pravi časopis, ne, serija Daliborja Matarniča. Kje smo mi, ne, če se primerjamo z eno najboljših serij, ki jo je producirala Hrvaška, pa Senke nad Balkanom, pa Besa, pa serija, v kateri si odlično odigral Albanca in tam govoril še albanščino, ne, če smo že pri jeziki. Skratka, kje mi pravzaprav stojimo? Ne? Kje smo mi? Mi smo ne korak za celotno regijo. Mi smo svetlobna leta za celotno tudi regijo. Jezero, ki je ja, visoko zato, ker je jezero, ja, visoko proračunsko za naše razmere. Hkrati je pa to vsaj dvakrat nižji budžet, kot so ga imele novine ali pa Senke ali pa s tem, da se moramo zavedati, da je tam standard nižji, se pravi servis vseh filmskih delavcev je cenejši tam, namestitve so cenejše, rental opreme je cenejši. Nekje je štirkrat, lahko govorimo o štirkratniku zaostanka. No, ampak nekaj pa je tudi inovacija v scenariju, inovacija v režiji, pa da z nizko budžetno serijo lahko prideš do velikanov. Obstaja tudi ta možnost. Obstaja. Tukaj to pa ne smemo, tega pa tudi ne pokažemo. Ne smemo zanemariti, se upravičujem, kaj te prekinjam, ampak Jezero je bilo, se pravi, na zadnjem Sarajevskem filmskem festivalu nominirano za 4 srca Sarajeva v 4 kategorijah. Bili smo v hudi konkurenci in ko kolegi, ko vidijo, kaj delamo, rečejo, za kakšen denar smo to sploh skup spravili, posneli, tega ne morejo verjeti. Ne. Se pravi, mi imamo blazen know-how,
ampak delamo vse na mišico. Škoda, žal. Kaj je ta čas, ki ga živimo po tvoje, Sebastian? Zdaj zunaj igra Matrix, ne bom te spraševala o filmu, ampak vseeno me zanima, kje smo se znašli, ne? Med mreže nekaj, kar, kot bi rekel spet Marcel Štefančič, nekaj, kar smo gledali v najhujših znanstveno-fantastičnih filmih ali pa v kakšnem res znanstveno-fantastičnem korejskem filmu C-produkcije, ne, se nam dogaja zdaj. Ne? Distopija, ki je nismo pričakvali ali pa si je nismo niti zamišljali v najhujših morah. Ja, dogaja se nek razkol po nepotrebnem. Dogaja se nek revizionizem po nepotrebnem, ker generacije mojih otrok ali pa tvojega otroka s tem nimajo veze, se s tem nočejo ukvarjati. Ne, da jim je to španska vas, ker se o tem učijo v šoli, pri zgodovini, ampak, hey, it's yesterday, come on. Vi, mene pa skrbi tudi to, kaj je zdaj. Kaj pa je zdaj, Sebastian? Tvoji otroci so vseeno, zdaj že, bom rekla, oba odrasla, fanta, ne, mislim. Kaj je zdaj? Kaj zdaj z novimi generacijami? Zdaj je... Kam se rojevajo, ne? Ja, rojevajo se, ja, v medmrežje in ta medprostor. Kaj je ta medprostor? Asocialna omrežja, ki so socialna, asocialna, in v asocialno družbo. Kjer ne obstaja več objem, stisk roke, poljub. Se veš, kako se Francozi, Španci, Mediteranci, Italijani poljubljajo. Ne? Pa mi nismo Skandinavci, ampak vsaj objamam te lahko. Ne? Zdaj se kaj, ko molčkamo. Ja, že sam ta aspekt, ne, kaj je prinesel. Ne? Tako, kar je rekel Michel Houellebecq, že zadnje desetletje je šlo vse to s tehnologijami, ki smo jih lepo mirno opazovali v smer, da se popolnoma reducira človeški stik. In bomo res tako, kot je rekel Tesla, verjetno vsak v svoji mali celici besnelo, delali do onemoglosti, besneče sam, ne, sami, vsak v svoji, ne vem, satovju. Ja, hrčki v... Ja, v te. V, no, kletki, ja, v kletki z obročkom. Ja. In bomo generirali električno energijo za naš pametni telefon. Ne vem, ja, lahko. Jaz ne verjamem v to. Ne. Povej, kaj verjameš? Kako mislim, vidiš, da verjamem, lahko pridemo iz tega jaz ven? Jaz sem prepričan, da bomo evolvirali, ne vem, v kaj in kam, ampak da enostavno v tem medprostoru, v tem nekem mehurčku varnosti, ki je samo bullshit, če mene vprašaš, ne moramo biti do konca. Verjameš v novo generacijo, misliš, da jih podcenjujemo? Da mislimo, da mislim, dražljaji in vseh teh omrežij, da so jim v bistvu uničili možgane, mogoče se nas bodo pa presenetali? Jaz jih ne podcenjujem, jaz jih občudujem in se jim čudim. Ne. Po drugi strani verjamem tudi, da bojo sami slej kaj prej prepoznali neko, kaj pa vem, praznino v tem, ne, dodajanju všečkov in dislajkov, ali kaj so že, ker jaz nimam socialnih omrežij. A ja, zato v bistvu se ne pogovarjam s pravo osebo, da bi ga to nisem skrbilo. Nisem prava oseba. Ne, mislim, me skrbi, zato ker... Jaz sem sam, nimaš z razlogom, verjetno. Ja, ker ko sta, se pravi, Luka in Mark bila nekje, se pravi, tega je že 12-13 let nazaj, ko sta bila glih v tej fazi, ko ju je počil hormon in sta oba želela imeti Facebook. Jaz sem ga imel namreč, takrat še, zaradi stikov s prijatelji iz tujine in tako naprej. In ko sem videl, kam to pelje, sem rekel, da bom jaz pač, I'm gonna commit a social suicide. In, aha, in pravi, si naredil družbeni samomor. Ja, ja. Ne, in postal one dva, a če boš pa ti, bova pa mi dva tudi. Seveda sta bila nazaj čez, ne vem, slab kvartal, ampak sta pa zdaj... Sta imela pa nek zgled, ja. Mislim, ja. Zgled, ampak sem jaz ta prav zgled. Mislim, da smo mi vsi skupaj, celotna družba, lahko zgled. Ne samo mojim sinovom, ampak nasploh vsem rodovom in vsem otrokom, ki nas obkrožajo in ki še prihajajo. Tako da sta sama skratka prišla nedavno do tega, da sta reducirala uporabo teh omrežij, ker pač
mnenje na mnenje na mnenje na mnenje na mnenje. Mnenje ampak je zrasla sta v drugem moj... svetu. Jaz sem brala intervju s tvojim sinom, Vacom. Da? Ker smo ga hoteli povabiti prav za to omizje, tudi tvojega očeta, ne? Tri generacije igralcev. To se bi mi zdelo res super, ne? Da se usedemo za to malo mizico. Dame in gospode, direktno iz ateljeja. Snemamo v pižami, dve leti od zadnjega CD-ja. Očitno bo res tretja zapored. Pri Marku je bilo tako, da ja, ko mi je Mark, rekel, Mark jaz, bi, Jakob, jaz bi rad posnel plato, sem jaz rekel, super, kje boš pa dobil denar? Je rekel, sem se že zmenil, da bom kelnaril. Sem rekel, kje boš pa snemal? Je rekel, iz svoje sobe bom naredil studio. Sem rekel, super, to pomeni, da spiš v dnevni na kauču. Takrat je bila še naša doga tam, ne, z Nero, ki smrči po noč, 65-kilska psička, kuzla. In pač je sam vse to sproduciral, oziroma s Hugom Smehom in prijatelji. Ampak to je njegov, to, vse tri plate so njegov projekt. Zaradi tega ima do tega odnos, ker je za vsak evro, ki ga je vložil to, ne vem koliko kozarcev rabil pomit. Nisem mu jaz dal 500 evrov pa rekel, da pa, a bi plato, na, pa posnem. Ne, to je njegovo. In je dober. Ampak on ima po svoje podobno vlogo kot ti, ne, zdaj na začetku. Tudi je senca očeta, pa še deda, še težje mu je. Jaz ne bi rekel senca, ja. On ima dva rukzaka, dva nahrbtnika. A ti bi rekel rukzaka, ja. Ampak sem rekel, lej, si se odločil za akademijo, super. Jaz sem imel en rukzak, zelo težek. Ti imaš dva, odloč se, kako jih boš nosil. Enega od spred, enega od zad, ali boš v bas stran fuknil, pa sam pičil. Neka piči, ne, Miki. To je njegov life, mislim, to je, veš, ne, jaz tukaj nimam kaj. Jaz sem zdaj spet rekla to, kar sem že rekla veliko krat, kadar sva se pogovarjala. Ko sem vaju videla prvič, ko sta vidva imela recimo 12 let, pa 13 let, pa jaz. 3 leti več mogoče, ne, ali pa celo malo manj. Pa hočem reči, da je Damjan bil videti tisti, ki bo šel po Borisovih stopinjah, ne. Dajo je bil vedno bolj, kaj pa vem, manj zadržan. Jaz. Ti si pa zadržan. Ja, dokler me ne sprovociraš, po pa nočeš. Kot ta razbir se. Ja, tukaj sva si podobna, ja. Zato ti pa nisem hotel dati intervjuje. A veš, kdaj dokler pa? Ne pride serija ven. A ja, se veš, a ja, to. Če ne rabim tega služnika. Ne, veste, jaz te želim vprašati. To je zaradi se... pogodbe. Tako imam podpisan, moram dajati intervjuje. Če ne, ne. Hecam se. Hvala, da si se spet izmaknil kot ta razbirca, ko smo vstopili v te skrivne požiralnike Cerkniškega jezera, v te ribe, ki smo jih lovili v luknjah, v blatu. Hotla sem samo vprašati, ali je to Damjan kazal to takrat, ta talent za igro, ker se, kjerkoli se je pojavil, je dobro naredil, ne, vlogo. Absolutno. Mislim, pa ni imel samo ene vloge, jih je imel več in ni bil samo na tem področju talentiran. Delal je in glasbo, in scenografijo, in kostume, in make-up, tatuje, in slikov, in kiparu, in igral, tako da, ja. In poleg tega, znal popraviti vse sam na jadrnici, od Volvo Pente do škripca, križa na Jamboru in tako naprej. Ne. Pač zelo talentiran človek. Zelo. Ampak viš, kaj tvoj oče dostkrat rekel, če ne bi bilo igre, ne vem, kako bi preživel to življenje. Ne. Če ne bi konstantno jemal iz vseh teh bolečin, ki so se kot stekle lisice podile za mano, če ne bi jih stalno vlekel ven iz podzavesti in jih dajal na svetlo z vsemi temi vlogami, ne, na odru, na filmu. Ti tudi to počneš ves čas in povej mi sam, a je boljš, a je lažje? Jaz mislim, da če človek ima neko
ali možnost, ali pa neko polje, kjer se lahko izrazi, da verjamem, da je lažje. Ker je to lahko na nek način, kaj pa vem, če ne drugega, vsaj mejhen flajšter. Če pa tega ne moreš skomunicirati, deliti z nekom ali pa izraziti. Izraziti skozi. Ja. Potem pa ne vem. Potem pa ne. Hvala, Sebastian, in naslednjič pa naj pride Vac. Ne? Pa še ja. Boris. Boris je pa vedno dobrodošel. Pa ja? Še Alex, pa še Luka. Včer smo delali Luka fotko se... vseh petih kavac skupaj. Hvala, da ste nas obvestili. Kaj jo bomo dobili, bom dal producentu tam, da jo lahko objavite. Urša Premik je fotkala, mislim, da bo tako malo bizarno, pretenciozno, wannabe, malo meščansko, šičelja. Ej, hvala ti, na koncu je pa vsem do fajn. Zdaj vem, da je 45 minut, vse vem.